vse, ki ste danes tukaj prisotni, pa tudi ne smem pozabiti na našega mašnika, gospoda Francija Brečka, ki ga vi dobro poznate, ker bo lepša, bogatejša, predvsem pa srečna. Zato se moramo potruditi. In tako smo danes slišali tudi v Evangeliju, kako Jezus kliče 12-tera, ne bom pridel, ki je imel gospod dobro pridel. Če je pa razumil, če pa tak, po večerni sveti maši, oziroma ob 18.30. Danes pa je bila vaš dar v pusto namenjen za Mežnarijo tukaj na Stopnem. To je tam ozadej, ki še neč ni, oziroma nekaj je, pa ni. Torej, hvala za vaš dober dar. Žal jutri odpadejo uradne ure, ker župnik ne more biti istočasno na dveh mestih. Na otoku pa bo v petek 26. junija ob 18. uri. Spomnimo dogodkov izpred minulih desetletij, da se zaustavimo in razmislimo, kje smo, kako naprej. Radi potožimo in potarnamo nad dejstvom, da ni vse najbolj zmore povezati začetka meseca s koncem. To nesporno drži, pa vendar, priznati moramo tudi, da smo svobodni. To je milost, ki je dana le nekaterim narodom, in med njimi smo tudi mi, Slovenci, majhni, a pokončni in ponosni kot očak Triglav. Celotnega naroda prisilili enote jugoslovanske armade, da so se najprej umaknili v vojašnice, oktobra istega leta pa so mu in razuma nad silno močjo jugoslovanske vojske in agresivnostjo armadnih generalov. Zmaga neizmerno podarila tuja roka, tuja volja. Želja po svobodi, želja po lastni domovini je bila prisotna že stoletja nazaj. Živel in deloval v drugi polovici 18. stoletja. Prisluhnimo najprej Ani Mariji Globevnik in Janezu Strašku v pesmi Dramilo, v nadaljevanju pa še glasbeni skupini Vokalnih pet, ki je zapela že uvodnost. Valentin Vodnik, Dramilo. Slovenc, tvoja zemlja je zdrava in pri njim je rega najprava. Polje, vinograd, gora, morje, ruda, kopčija, tebe redi. Za uk si prebrisane glave, pa čedne in trdne postave. Iščete sreča, on ti je dan, naše boš. Ak nisi zaspan. Lej, stvarnica vse ti ponudi, iz rok ji prijemate mudi. Njenega čaka strgno kao, malce beraška, prazen bokal. Kraj i prekrive zdrav.
srce moje vdor. Da bi vedno matka, matka bila, ne bo zabljena nikdar. Da bi vedno matka bila, ne bo za domovino. Spada v niz prireditev organiziranih v sklopu občinskega praznika Knobleharjevo 2017. O pomenu in dosežkih rojaka Ignacija bomo govorili na različnih dogodkih. Z tega mesta pa povejmo le, da je bil naš rojak Knoblehar misionar in raziskovalec Belega Nila, velikan svojega časa, da so se ga lastili številni evropski narodi, pa je v srcu vseeno ostal Slovenec, Dolenec, Škocjančan. Tako kot mi je imel rad svojo domovino, svoj rojstni kraj, zato smo nanj izjemno ponosni in smo ga izbrali za botra občinskega praznika. Bil je velik učenjak in še večji domoljub. V besedi pa vabim župana občine Škocjan, gospoda Jožeta Kaplerja. Drage gospe in gospodje, spoštovani gospod Janez Janša, cenjena naš nekdani in sedani gospod župnik Franc Brečko in gospod Tone Dular, spoštovana gospa poslanka Anja Bah Žibert, predstavniki medijev, vsi prisotni, dobrodošli in prisrčno pozdravljeni tu pri nas, na Snopnem, na eni najlepših razglednih točk naše dežele. Rožnovenska Mati Božja, ki bdi nad farani, polji in gozdovi daleč naokoli, je že od nekdaj priljubljeno zbirališče vernikov in vseh ljudi dobre volje in pozitivnega duha. Škocjančani smo ponosni na mlado domovino, radi jo imamo, zato se vsako leto pred dnevom državnosti zberemo, da pozdravimo Slovenijo, obudimo spomin na dogodke izpred 26 let in se v mislih poklonimo spominu njih, ki so dali svoje življenje ali utrpeli različne poškodbe za to, da nam je danes prijetno in lepo, da smo varni in svobodni na svoji zemlji. Številni dobro pomnimo dogodkov tistih usodnih desetih dni leta 91, dobro pomnimo, kako suvereno, odločno in preudarno, predvsem pa enotno je tedaj deloval slovenski politični vrh. Večina se ni ozirala na politično pripadnost, vsi skupaj smo dihali za iste cilje, če bi se ta enotnost in iskrenost zares delati za dobro in korist naroda ohranila, bi bila naša država že lahko pravi raj pod Triglavom. Na občini Škocjan ocenjujemo, da je pošteno in prav, da se zgodovina ohrani v luči resnice, da nam dogodke podajajo ali osvetlijo tisti, ki so bili neposredno udeleženi pri vseh bistvenih odločitev tedanje vlade, zato smo med se povabili gospoda Janezo Janšo, ki je v času vojne za Slovenijo upravljal funkcijo obrambnega ministra in je kot tak moral usklajevati vse korake, vsa dejanja tedanje maloštevilne slovenske vojske. Kot poznavalec vojnih razmer in vojaški taktik je bil izjemno uspešen. Gospod Janez Janša je v minulih 2,5 desetletjih neposredno udeležen v političnem prostoru. Bil je dvakratni predsednik vlade Republike Slovenije, minister za obrambo, pol leta predsednik sveta Evropske unije, dolgoletni poslanec državnega zbora, še predvsem tem pa politični zapornik in simbol upora obstoječemu sistemu. Je izjemen analitik razmer, izredno načelen, mestoma oster in nepopustljiv. V kar verjame, z vsem srcem zagovarja. Trdno stoji na realnih tleh, politični prepihi ga ne predstavljajo. Zato sem prepričan, da obstaja več kot dovolj razlogov, da bomo z veseljem in pozorno prisluhnili njegovemu slavnostnemu nagovoru, ki bo sledil takoj,
po petih pesmih Slovenije, odkot lepote tvoje in čakala bom. Cenjene občanke, občani, spoštovani navzoči, vsem skupaj čestitam ob dnevu državnosti željo in upanjem, da bomo zmogli in znali nadgrajevati demokratično ureditev in gospodarske razmere države v duhu razvoja in napredka. Občanom občine Škocjan pa z tega mesta čestitam ob občinskem prazniku Knobleharjevemu 2017 in vabim na vse zastavljene prireditve. Hvala lepa. Prebival svoj, vzbil le zil,
spoštovani gospod župan, gospoda župnika, gospa poslanka, Slovenke in Slovenci. Pred dobrega četrt stoletja smo Slovenci dobili svojo državo. Imamo v preteklih stoletjih, lahko bi rekli tudi tisočletjih, naše znane zgodovine, mnogo sijajnih dogodkov, mnogo sijajnih Slovencev, rojakov, ki so zaznamovali slovenski narod na svetovnem zemljevidu, ki so postavljali fizične in tudi duhovne meje evropske in krščanske civilizacije, od vašega rojaka Ignacija Knobleharja do Friderika Barage in še mnoge druge. Imamo v naši zgodovini tudi vrsto tragičnih dogodkov, ki so zaznamovali na slovenski narod. Imamo mnogo preizkušenj za sabo, vendar pa so se te preizkušnje pokazale, da ima slovenski narod trdne korenine in da nas ni tako lahko izruvati slovenske zemlje. Zdaj, mnogi sijajni dogodki, mnoga sijajna dela naših rojakov so ohranjala slovenski narod na svetovnem in evropskem zemljevidu, vendar se nobeno teh dogodkov, nobeno teh procesov vse do pred dobrega četrt stoletja ni iztekel tisto končnico, ki si jo vsak narod želi, to pa je, da samo upravlja sabo, da postane suveren, da dobi lastno državo. Nam Slovencem je ravno v tej generaciji to uspelo. V Evropi, po svetu, pa tudi v Evropi je veliko narodov, tudi mnogo večjih od našega, ki jim to še ni uspelo. Zdaj poteka razprava in politična bitka v Španiji, ker želijo Katalonci svojo državo. Škoti so na referendumu glasovali o tem, pa tega niso izglasovali. In še mnogo drugih narodov je, ki si to kljub temu, da je danes svet globalen, povezan, kateri pravijo postmodern, to želi dobiti. Nam je to uspelo in v teh dneh, ko obhajamo 26. rojstni dan, se tega tisti, ki imamo Slovenijo v srcu, iskreno veselimo. Iskreno se veselimo tega, ne glede na to, da danes vidimo, da Slovenija še ni tisto, za kar smo glasovali na plebiscitu decembra leta 90, ni tisto, za kar smo se borili potem, ko smo razglasili samostojno državo in je bila ta napadena. Kljub temu pa tistih odločitev ne obžalujemo. Če bi bil danes ponovno, če bi se zgodovina ponovila in bi ponovno glasovali, bi se morali odločati med Jugoslavijo, kot je takrat bila, in samostojno Slovenijo. Sem prepričan, da bi bil slovenski narod ponovno tako enoten, kot je bil takrat, ko si je edinokrat v zgodovini res, če pokličem na pomoč Cankarja, sam pisal sodbo. Samo enkrat v zgodovini je imel to priložnost in takrat jo je izkoristil. Velikokrat se je slovenski narod uporabljalo kot izgovor za marsikaj. V zadnjih desetletjih je predvsem znana krilatica nacionalni interes, po ta nacionalni interes so skrili marsikaj. Ampak, ko je šlo za to skrivanje naroda, nikoli ni nihče vprašal. Edinokrat, ko smo res sami odločili v najbolj usodnem vprašanju, je bil to plebiscit za samostojno Slovenijo. In takrat je bil slovenski narod enoten in zaradi te enotnosti nam je osamosvojitev tudi uspela, kljub temu, da smo bili sami. Slovenci smo narod, ki se je osamosvojil, ki je dobil svojo državo in zato ni nikomor nič dolžan. Nobenega sponzora nismo imeli, nobene pomoči, tudi ko je šlo za najbolj usodne dni in ure, razen pomoči naših rojakov po svetu, ki so takrat pokazali, da Slovenci nismo samo tisti del naroda, ki živi doma, ampak da smo Slovenci narod, ki se čuti kot narod, ki ve, kje je njegova prva domovina, ne glede na to, ki je na kjeri celini živi prva, druga, tudi še tretja generacija naših rojakov.
To je bilo predvsem odločilno v tistem času, ko smo se v tem borili za mednarodno priznanje tega, kar smo sami naredili. Danes sicer srečamo veliko tako imenovane jugonostalgije. Tudi v srednji slovenski mediji pravzaprav tedensko predvajajo prispevke, kjer se nekako poveličuje bivši režim, joka za nekdanje Jugoslavijo, pravijo, prej bilo vse bolje. Nekateri slovenski muzeji imajo celo razstave na to temo, nekoč je bilo bolje. Zdaj tisti, ki mislijo resno s tem, imajo seveda vedno možnost, da gredo in živijo tam, kjer so ostanki nekdanje Jugoslavije. Ne glede na vse težave, ki jih imamo danes Slovenci, ustvarimo na leto 44 milijard ameriških dolarjev bruto domačega proizvoda, to je vse tisto, kar vsi skupaj ustvarimo. Recimo Srbija, ki je skoraj 4-krat večja, pa 37 milijard. Se pravi 4-krat manj na prebivalca. Da je paradoks še večji, tisti, ki so nas napadli, oficiri nekdanje jugoslovanske armade, ki danes živijo v Srbiji, imajo kakšnih 250 evrov pokojnine. Tisti, ki pa živijo v Sloveniji, se pravi državi, ki so jo napadli in so jo hoteli okupirati, imajo pa 1200 evrov. Kar je krivično do vseh ostalih upokojencev, ampak to navajam zgolj kot primerjavo za to, da smo kritični do tistih, ki mislijo, da je pot v prihodnost v bistvu povratek nazaj. Ne glede na vse težave, ki jih imamo, pot v prihodnost in pot v boljše življenje ni obujanje jugonostalgije in povratek nazaj. Pot v boljše življenje, večjo blaginjo, mir in varnost je pot do države, kakršne smo imeli v predstavah takrat, ko smo za njo glasovali in ko smo jo branili. Ne, tukaj pa je razlika. Tukaj pa je razlika. Slovenija je bila v nekem zaletu do konca leta 2008. Delali smo izjemno velike razvojne korake, ki se morda niti niso takrat občutili, ko pa danes gledamo te primerjave, pa vidimo, da so bili občutni. Mi smo prišli v tistih dobrih ali pa slabih dveh desetletjih iz kakšnih 40% evropskega povprečja po kupni moči na prebivalca na 91% konec leta 2008. Italija je bila takrat na 100%, se pravi na evropskem povprečju, rabil bi še 2-3 leta in bi jo ujel, če bi se tisti zalet nadaljeval. A potem se je zgodilo nekaj, kar česar z rezultati česar se danes soočamo in kar bistveno vleče Slovenijo nazaj. Od leta 2008 nazaj, naprej smo začeli zaostajati. Danes nismo blizu 100% evropskega povprečja, ampak smo šli nazaj proti 80%. Leta 2008 so bile srednje evropske države, ki so nas takrat še precej gledali v hrbet. Kakih 20% za nami, danes so tik ali pa celo pred nami. Češka nas je v tem času prehitela. Čeprav se je razvijala v enakem okolju, članica Evropske unije, NATO, tako kot mi. Zdaj se pravi, je razlog ten, da smo sami sabo slabo upravljali. Podarjam sami sabo, kajti